Županske volitve 2018 na TV Laško. Ker vaš glas šteje. 18. novembra bodo volišča zopet odprta in vi boste lahko glasovali za tistega, za katerega menite, da bo za Laško naredil največ. V naših videoreportažah z vsemi županskimi kandidati v občini Laško boste le-te spoznali malo drugače, osebno in politično. Vabljeni, da perečim vprašanjem, na katera bodo odgovarjali kandidati, prisluhnite tudi na soočenju županskih kandidatov, ki bo 6. novembra ob 19. uri v otročjem centru Kino Laško.